Za posodobitev odloka za odmero komunalnega prispevka za obstoječo komunalno opremo so se, tako kot v nekaterih drugih lokalnih skupnostih, odločili tudi v Šmarješki občini. Spremembe, ki za novograditelje prinašajo 20-odstotno podražitev komunalnega prispevka, so na zadnji redni seji občinskega sveta dobile soglasno podporo. Kot pojasnjuje šmarješki župan, posodobitev odloka za odmero komunalnega prispevka, ki je bil v veljavi od lanskega leta, samih vsebinskih sprememb ne prinaša. Gre samo za uskladitev z inflacijo. Od sprejema odloka pač je preteklo že nekaj časa in potrebno je bilo sprejeti, bom rekel, te spremembe. Pretirane razprave o spremembah, s katerimi so za 20% povečali prispevne stopnje za posamezno vrsto komunalne opreme, na seji ni bilo. Imate morda kakšno grobo oceno, koliko naj bi se več steklo v proračun na ta račun v prihodnjem letu? In če jo imate, zakaj nameravate ta denar nameniti? Da se tako zbrana sredstva po zakonu namenjajo za nadaljnjo urejanje infrastrukture, sama višina pa je predvsem odvisna od števila vlog za novogradnje, je med drugim pojasnil pripravljalec odloka. To je pa manj odvisno od komunalnega prispevka, kot pa na eni strani od splošne gospodarske klime, na katero imate malo vpliva. Napovedi niso najboljše za prihodnost, je treba povedati, ne? Na vpliv podražitve na socialni status mladih družin, ki si ustvarjajo prve pogoje, je opozoril svetnik Denis Perše. Toda ena zgodba so, trgovske zgodbe ali pa podjetniške zgodbe, ena zgodba je pa individualna gradnja, ki še kako pride prav vsak evro. Kljub podražitvi šmarješka občina po višini komunalnega prispevka ostaja med ugodnejšimi. Na občini smo naredili v bistvu primerjavo, 120 kvadratov hiše na 600 kvadratih zemljišč in v bistvu občina Šmarješke Toplice je še vedno, bi rekel, v spodnji polovici med dolenjskimi občinami. Kar si glede na komunalno opremljenost in vrednost nepremičnin ne zasluži, dodaja župan. Ampak vseeno je prevladalo nekako stališče, da ne gremo v neke ekstremno visoke dvige, ker želimo ostati neko okolje prijazno za nove investicije. Kot je razvidno iz zaključnega računa, so denimo lani v šmarješki občini prihodki iz naslova komunalnih prispevkov znašali skoraj pol milijona evrov.